ordine, ma bene! Allora! Pa danes, jo. Včeraj nisi bila tak lepa, ko smo bile na kafeji, veš? Znači, še ni bila na frizuri. Danes smo čisto friško. Gela, primi gor, da te bodo ljudi videli, ali pa ti si lahko dole, sad smo te isto veliko. Kaj si rekla, da si bila na kafeji, zje? Jo, včeraj smo bile na kafeji, jes od Marijo. Te pa dobe čveka mu, pa kafeja mu, to vete. Te pa mi je povedla, oprosti, da malo izdala, veš, pa saj jutra bomo si kuj dobre naprej. No, povedla mi je, da bo kauč prodala. Te sem pa rekla, čuj, zakaj boš te ti kauč prodala, če pa ni dugo nazaj, kaj si ga mejala? Je rekla Gelica, veš, da ga pogledam, imam tak slabo vest, stalno se spomnim na to, da sem najem seksala z drugim, pa ne z mojem. Jezus, sem rekla, pa čuj, Ksenija, pa kaj se šte to sekirala, te bi mogla jaz vse prodati razen lustra. Čakaj malo, Gela, kaj ti veš, da sem jaz poleg tebe? A ja, malo sem pozabila. Roko leto neurje, babjo. Ja, poslušaj, jaz pa sem tudi s Ksenijo prijatelj, samo ne smem tak na glas govoriti, jaz pa sem bolj prijatelj z možom Andrejom, ja. Ki je? Se ga, evo ga, točno, viš, tebe je težko zgrešiti. Mi dva, ko rema v kino, on plača dve karte. V glavnem, mi dva smo, on, jaz sem tudi lovec, vete. Zdaj pa moram imeti vedno spremljevalca, ker sem tak mali, da ko se dam puško na ramo, se mi po podi kopito vleče. Te pa mi on pomaga nositi puško, imam pa to je lovskega pesa. Res sem si zdaj nabavil, ker tudi lovski pesi so tak fajn, da so bolj mali. Pa taki se k meni pašajo. Te pa zadnjič gledam, zakaj ni požar prišel na jago. Te pa sem šel sam s pesom, sem pa dve uri sedel tam, pa mi je bilo brez veze, te sem pa mislil, kurc grem jaz s pesom tu v smico, pa ma nekaj spila. Tota moja Gela si je pa pesa tak naučila, da jih hodič vse pove. Prijema mi dva s pesom domu, ga je začela vprašati, je rekla, čuješ, kaj sta bila v gostilni? Je naredil pesu, wuh! Je kaj sta bila dugo? Je pes naredil, wuh, wuh! Te pa je pesa vprašala, čuj, kaj je šla do kelnerca, je naredil pes, Vredi, čez dva tedna smo pa imeli tisto glavno jago, zastopiš, ko prijejo še vse ostale psice, te sem pa jaz mislil, tak pes, dan si ti mene zajabil, zam pa jaz tebe. Niš kaj, pa sem pesa domov lepo pusto, zastopiš, poleg Gele je bil lepo pes, te pa prijem jaz domu. Pa se je pes tak malo k meni zmislil, zam pa jaz tebe pes nekaj vprašal. Te pa sem ga vprašal, sem rekel, pes, kaj je bil kdo tu? Je pes naredil wuh. Sem rekel, kaj je bil mogoče požar? Je pes naredil wuh wuh. Sem rekel, kaj je bil dugo? Je pes naredil au. Sem rekel, kaj ste pa te z Gelo delalo? Je naredil pes. Ja, tako da od te nismo več taka dobra prijatelja. Čuj, daj ti tu nekaj šimple. Ne pa to. Jaz sem pa prej klih pozabila povedat, da bo smo lek sedli na kafeje, ne? Še ona meni nekaj drugo povedala, mislim, varala me bolj, da v cajtnikah prebrala, da če jaz mogoče vem, da če ko moški seksa, pa če ima pretrdiga, da te lahko dobi ženska na materničnem vrati roka. Te sem pa rekla, čuj, tega glih ne, vem, ne, vem pa, da če ima premehkega, da lahko dobi živčni zlom. Pa čaki, pa da jaz poleg tebe stojim, pa ne vem, to je na mene letelo ali na kjerega tvojega bivšega? Včasih tudi na tebe. Boš mi pomagal ti, Andrej, babo mejati? Ha? Dobro, te veš, kaj jaz moram tak ona, ne vem, kak bi jo hodiča zamejal, vse kuha, pa to pa nema tak slabo, zastopiš? Zadnji smo jaz, Andrej, pa to v jegovi gostilni, to se ga mi napijemo, ko hodiče, te sem se ga pa nažel tak hudo, da sem sam sebe pobruhal, pa pol pa on nekaj štenge vun z gostilne, sem še pa pal, sem bil še pa celi krval, je bil mu mater, prijem dve vjutro domu, kaj misliš, da te baba nema čaka? Veš, da še vrat nisem odprl, je že bila, glej, kakaki si, svija, pijama, glej, kakaki si prišel domu. Te sem pa jaz tako bil, sem rekel, Gelica moja, poslušaj, tako je bilo,
Mi smo nam prebožali v gostilni, pa se ga en tak napil, da me je pobruhal. In rekla ga, zakaj se pa te celi krvavi? In rekel, to pa zato, ker pol sem se pa razpizdo, pa sem ga zažgal. Te pa je rekla, dragi mojči, je pa to tak, teta bom pa jaz zrihtala. Sem se lepo v bano postavil, ona meni sliče srajco, ona meni sliče hlače, te me je pa rupla pod rebre. Je rekla, čuj Luda, še enkrat bi ga bil zažgal. Sem rekel, zakaj Gelica? Je rekla, zato ker toti hodič se še ti je v hlače posral. Ja, kaj ti češ? Čujete, da rada ste pa te tudi. Kaj se ploskajte, zdaj ko nikate drugega dela, ja. Zdaj ste se najeli, da pa lahko malo kalorij pomucate. Ja, zdaj ste se najeli, pa to na drugi račun, vi kak se vsi smejijo. No, se vse pa tudi ni tako slabo, ko sma se spoznala. Ove, Ruda, te pa še me je v kino povabo. Jezus Marija, te pa je rekel, če bomo šla gledat akcijski film. Snekla, veš, da bomo, jaz preletim domov, pove mamci, kaj me je toti Ruda povabo v kino. Mama, te pa taka bolj zajeba, ne? Ja, te pa je rekla, Gela, nikam ne bo šla, toti Ruda, da jaz poznam, ko bo tam nekaj napetiga, te bo on začel našlatavat, nikam ne bo šla. Jezus, te sem pa rekla, vredi, mama, te ima pa šla gledat ljubezenski film. Je rekla, Jezus Marija, to šele niti slučajno, se bojo tam nekaj ljubčkali, ne, nikam ne bo šla. Jezus, jaz sem si pa to želela takudo, ne? Ja, te pa sem rekla, mama, te ima pa šla gledat komedijo. Je rekla, to pa lehko, ni problema. Sem rekla, Jezus, kak je to super, da gremo, celo popodne sem se rihtala za jega, ne? Te pa sma šla, samo je kada hitro je minilo, ne? Pridem domov, seveda me je mati barala, čuj Gela, ko je te bilo, malo mi razloži, ne? Sem rekla, mamca, toti film je bil tak hudo smešen, da če me toti Ruda ne bi bil za ta malo držav, bi se lahko i povcala. To mi deli, veš, če pa mam kaj, pa mam to, ne? Ja. Drugač pa, jaz sem taki bolj nočni ptič, no, vse vete, ne? Jaz sem čul pa je, da je tudi gospod Požar svojo Ksenijo spoznal v nočnih urah, ne? Je to res? Ha? Vse drugače te ne bi imela, veš, pa takrat je bilo ih tema. Vse viš, kak je, ne? Drugač pa jaz, jaz sem mene Gela tudi spoznala v trdi tebi, poje tiho, pa še mi... Vse veš, eni se pač bez super lih spoznavljajo, drugi pa pač na veselicah. Vse bo so tema. Ja, se veš kaj Gela, poslušaj. Jo, da vam povem, kako smo se spoznali, jaz sem kot muzikanta, pa sem špiglo gor na odri, tak smo imeli en odr dvigen, da sem se že jaz malo videl, ne. Te pa sem jaz to fajn dancel gor, pa to malo me žikal, pa tak, ono tretjo, te pa se je ona drla gor, Ruda, Ruda, te pa po tretji rundi sem imel pa že pun kufer, ne. Sem pa rekel, pa kaj me rada? Je rekla, veš kaj je, jaz sem seksala že z živino zdravnikom, pa seksala sem že z navadnim zdravnikom, pa seksala sem z vodovodarom, z muzikantom, še pa nisem. Jaz pa, ko sem imel bolj malo šans, sem rekel, ti sem povek, da imaš cajt, veš, te pa. Je rekla, v sredo ob sedmi boj pri mene, jaz sem že ob šestih cinglal. Je pa malo bolj na visokem imela zvonec, zastopiš jaz cinglam tam. Je rekla, kaj je Ruda, si že prišel? Sem rekel, veš, da sem prišel. Je rekla, poslušaj, sleči se do nogega, pa idi v spalnico, počakaj, pa prijem jaz se samo stoširam. Ja bi imel mater 15 minut s nogi stavil, veš, da me je že malo zazeblo, ne? Ja, te pa prija ona pa me pogleda, pa je rekla, ja, Rudek moj, jaz s takim malim inštrumentom si prišel k meni špilat. Te se je pa ona slekla, sem rekel, baba, ferdomana, se nisem bil nam v takim veliki dvorani špilal. Ja. Tak, naj ljudi vejo. Samo, veš kaj? Zdaj sem se še bojo s nekaj spomnila. Kaj? Veta, ko o, mi je tako sma se spoznala, mi je potle hitro vojsko dišo, ne? Ja, jaz že vem za kaj. Ja, samo potle je pa prišel nazaj, jaz nora sem ga pa čakala, ne? Te pa prije, te sma se pa zmenila, da se dobima, pa tak, se vete, kak gre to, ne? Pride k mene, sleče majco dul,
Pravi mi jaz, Ruda, kake mišice, od česa te imaš to? Je rekel, veš, vojski smo grobo trenirali pa telovadili, ne, se to ni nič takega. Te pa sleče on hlače dul, pravi mi Ruda, kake mišice na nogah. Je rekel, to je tudi od vojske, smo grobo peši hodili. Se rekla, dobro je te. Te pa sleče gate dul, se nekla, Ruda, sem lula, ali ste pa hudo malo. Veš, kaj je gala? Ja, glej, kak je snjaz celi mali, sem meni sem veliki ljulek, niti pasal, ne bi. To pa imaš prav. Ja. Čujet, to pa kličejo do kolenko. Ja, zato me pa kličejo do kolenko, ti je tvoja povedla, ne? Se mi je zdilo, ja. Poslušaj, gela, ti bom povedal. Se mi je prejšnj mesec prikazala gozdna vila. Aba, in kaj je rekla? Rekla je, Ruda, zdaj pa tak. Ali češ imeti dober spomin, ali pa velikega luleka. In kaj si rekel? Veš, da se ne spomnim, kaj sem rekel. Kaj te češ? Poslušaj, Gelica. Zdaj, to še ti povem, ker ti si me danes tako grdo za tisti mater nič ne vrat, pa to, da imam malega, pa non stop to tu pred sebi govoriš, kak pa te to, da si se ti v mene takrat tako zalubila? Jesus, se pa ti veš, da je bila to ljubezen na prvi pogled. A daj ne imaš veke, kaj ti verjameš to, kaj? Ja se veda verjamem. Sve če bi te ne bila dvakrat pogledala, te sigurno ne bi imela. Ja, vemo, mater, kaj imaš ti, Andrej, slučajno kako stanovanje, frej, kujno sobico, jaz robim. Poslušaj, Gela, zdaj, če nama že gre bolj tak slabo, zdaj veš, da sem se že malo odselil od tebe. Ja, vem ja. Samo veš, kaj ne poslušaj, kaj bi lahko jaz nas pri tebi prespal? Ja, zakaj pa to? Veš, kaj ključe od stanovanja, neha znajdem, če bi lahko. A ja, lehko, ja, samo zdaj sem se spomnila, da sem glih menstruacijo dobila. A ja, se še, glej, se že imam tu ključ, le. Se sem že najšel ključ. Poglej. Ha? Čuj, samo to pa niso ključi od stanovanja. To pa so od nekega avta. Samo to sigurno ni tvoj, zato ker ti sigurno ne preka maturke, viješ. Ja, čakaj malo, te pa zdaj, mi moramo to rešiti, če ga je sploh tudi... Tvoj sigurno. Poslušaj, Gela, glej, kjer je znamka, to te ključ. Se spomniš, kaj sem jaz tebe rekel, ko smo se mi dva spoznala, ha? Jes. Povej jim, še to povej, jaz bom da še to povem na brzino. On je meni rekel, da če on lahko mene Evo kliče, ko smo se spoznala. Pa sem rekla, čuj, zakaj bi te ti meni Evo pravo, če pa meni Gela ime? Je rekel, zato, ker si moja prva. Sem rekla, ja čuj, te bom pa jaz tebe kuj pičo klicala. Te pa rekel, zakaj pa to? Sem rekla, zato, ker si moj 206. Ja, jaz sem si mogel izkušeno dobiti, zastopiš, da te nekaj nauči, zdaj pa prosim lepo malo tišine v dvorani. Lej, zdaj to ni hec, je bil mater. To ti ključi sigurno niso tvoje. Niso moji, pa niti številka sobe, je tu 3008. Jaz pa imam 102, se veš. Kaj če bi mi kuj pogledali? Čakaj malo. Kaj to? Gremo zdaj vsi vunta, pa takoj sem rekel. Gremo vsi vunta, oblečite se, ker to ti avto, ali kaj imamo, to jaz sploh ne vem. Ksenija, priti malo sem. Priti malo sem prvo, vi se stojite, pa ni še ne, ne gre vun. Čakaj, da ne oprej cvidlo, še malo bi kot zvočnika, veš. Ja, Ksenija, kak bi mi vas skup pozala. Ja, kaj pa te zdaj tvoj mož je? Ni ga, ne? Evo ga. Hitro, pridi sem. Ja. A jaz tudi vidim, če bi mi avavku pasala. Veš, da vi. Tak, pogledaj zdaj ti to, ja slikajte za Facebook, pa kaj vstisni me malo, ja, joj. Malo se na zizu prislonim. Veš kaj, zdaj gremo mi primiti to, da vidimo. Gremo gledat ljudi moji, če bo to sploh kam pasal. Hvala, gospod vstante, zdaj pa se idete vleči, ja. Zdaj ste se najeli, pa ste se zasedeli, ja. To neka črnogorska žlahta, pogledaj. Gremo, gremo. Gremo. Ovoj, to ne moraš odpred tega vraga. Ne. Je, mrtiš. Za,
za 40 let, rekel, da samo ključ dobiš, koliko je krizo, ne? Andrej, obleci se nekaj. Ne, ne, ne. Ne, ne. Evo, ne vem, če ne, a to pravi paša. Pa nisem ti ga jaz kupo, daj šmisla. To ti je kupo tvoj Andrej. Kaj bo rekel, kaj boš rekla, sad si fukjan. Daj, popira smo duši, daj, bova mater je on. Ja rekao včera, se ne u kemu, pa te tvoja zna to rekla da si je tak skromno narilo kupo. Ja rekla, to bo rekao, sve se fukje, nema. Ja sam šla stavio, daj, daj sam pa probaj malo unutar, sest. Znaš pa kuka da te seksate. Kad ja... Čim nema, ajde, sest. Jordi, ja tak veliki auto da sam ja si stao unutri, kufa, da mi. Tak ne, ne, njega si tu vode. Ne, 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 pa zadi auto je, pove. Malo me rupni, da sem jaz nekaj potekal od tega. Kaj imaš zečiča? Kaj ima rekla, da bi se kukla? Pušti ga tako treba, ker nisem videl. Ja, polizate bi ga mogla. Slušaj, pred 20 leta me se tak zalizala, zam se dajta čupo. Košta, kak veta, ja. Francosko, zato bo je pižu. Ne malo spobude, ne? Ja sam bolj... Andrej, malo bolj ne buh, malo bolj dugo je treba trajati. Ja. Veš kaj, Andrej, zaradi slika, ja sam ne zaradi drugega. Veš kaj, Gela, ja se računam, da boš ti tudi mene tako presenetila. Zlomanega, to da je za to. Ne, to pa ni.